tisti, ki na svojih mobilnikih ste na družbenih medijih, veste, da je danes Slovenija spet cela škala, vsaj v političnem prostoru. Tisti, ki ne veste, o čem govorim, si zvečer pogledajte poročila na televiziji, ampak, če danes Slovenija je cela škala, to ni nič posebnega, ker že nekaj let nam razlagajo, da je pa nas popolna škala. Skratka, Slovenija se je znašla v neki strašni krizi, moji kolegi, drugoslovci govorijo o tem, da se je Slovenija preoblikovala v neko polkolonijo, v kolonijo, da konec koncev živimo na periferiji svetovnega kapitalizma. Skratka, situacija je tako strašna, da pravzaprav nekih pravih izhodov so za nas vse skoraj da ni več, oziroma trije izhodi so samo iz te strašne krize, ki ni več niti periodična finančna gospodarska kriza, ampak naj bi v Sloveniji postala sistemska kriza. Te trije izhodi naj bi bili en na avtobusni postaji v Ljubljani, druga izhod na železniški postaji in tretji izhod je na letališču Jožeta Pučnika. To so izbire, ki jih imamo na voljo. Moja zgodba danes bo o tem, da v resnici v Sloveniji sploh ni tako strašno in da ne živimo sredi kaosa, ampak živimo na robu kaosa, kjer je pravzaprav najlepše živeti. Če živimo v preveč urejenem sistemu, je vse skupaj pretogo in se usmrdimo. Če živimo v preveč dinamičnem sistemu, postane prestrašno in, kot smo slišali, bomo preveč akciozni in ne bomo vedeli, kaj sami sabo početi. Začetno vprašanje. Kdo je že slišal za BledCom? Roke gor. Teh nekaj rok, ki se je dvignilo, so seveda samo moji študenti. Zaradi tega, ker BledCom je konferenca, ki je namenjena profesorjem in vrhunskim strokovnjakom, ki se ukvarjajo z raziskovanjem v odnosih z javnostmi, ni dobenega razloga, da bi vsi vedeli za njo. In za njo se skriva zelo zabavna zgodba o tem, kako je nastala in kako je postala to, kar je. Namreč BledCom je najstarejša znanstvena konferenca o odnosih z javnostmi na svetu, ki se organizira vsako leto. 22 let zapore, vsak prvi vikend v juliju. Ljudje priletijo z celega sveta. Doslej približno 2500 vrhunskih strokovnjakov, ki so prileteli za svoj denar na Bled. Skratka, gre za konferenco, ki ustvarja zelo velik output. Deset knjig doslej. Deset knjig, od katerih je vsaj ena uporabljena tudi kot učbenik na podiplomskih programih ameriških univerz. V teh 20 letih se je dogajalo na Bledu marsikaj. Ampak Bled, če ga hočemo razumeti, potrebuje svojo zgodbo. Pred 22 leti, ko smo ga začeli, nihče v Sloveniji še ni slišal za odnose z javnostmi. V Evropi odnose z javnostmi takrat niste mogli študirati praktično na nobeni fakulteti. V tej situaciji sem jaz popolnoma slučajno srečal dva profesorja, ki sta med najpomembnejšimi avtori na tem področju v Združenih državah Amerike, srečal sem jih pa v nekem baru v Washingtonu, ki so me vprašali, če bi bila pripravljena priti v Slovenijo. Slovenija je lepa, Bled je lep, imamo neko vilo Bled, v kateri so živeli od Karadžorđevičev do Tita, bilo bi fino, naj prideta in sta rekla da. A zakaj sem jo vabil? Zato, ker sem se takrat začel ukvarjati z odnosi z javnostmi. Zakaj sem vabil dva ameriška znanstvenika v Slovenijo, če sem se začel ukvarjati z ustvarjanjem neke agencije? Iz preprostega razloga, ker odnosi z javnostmi iz nekih neposem razumljivih razlogov v stari Jugoslaviji niso bili dovoljeni, oglaševanje pa je bilo. In ko sem se jaz začel s poslom ukvarjati, so oglaševalske agencije imele že 30 let, na drugi strani smo pa prihajali mi zelenci in kaj smo imeli za pokazati. In razmišljali smo približno takole. Oglaševalci se dičijo svojo kreativnostjo, svojo kaotičnostjo, to je to, kar ponujajo na trgu. Mi pojdemo v drugo smer. Kar bomo mi nasproti kreativnosti ponudili, bo disciplina.
namesto kaotičnosti znanost. In seveda, v tem našem prostoru pripelješ tujce, pokažeš znanost in zadeva je zelo hitro uspela. Po eni strani smo na ta način uspeli doma ustvariti trg, že na prvem simpoziju, ki je pravzaprav takrat bil mišljen kot edini simpozij, smo pa uspeli pripeljati profesorja Gruniga iz ZDA in obvestiti kolege po Evropi, njune profesorje, ki je doslej do takrat pravzaprav osebno še niso uspeli videti, da bosta prišla na Bled. Vsi so pridrveli na Bled in enostavno danes, ko sem šel gledati nazaj originalni program prvega BledComa, sem ugotovil, da 25 ljudi, ki je takrat sedelo na Bledu leta 94, do takrat nikoli še ni sedelo na enem mestu. In ker je prvi BledCom uspel, smo rekli, da je nabit še drugega. In zadeva se je enostavno začela vrteti sama po sebi. Ne, da bi kdajkoli načrtovali, da bomo delali neko znanstveno konferenco, ki se bo vsako leto dogajalo. Na Bledu se je ta enostavno nam zgodila. In ne po naključju se v originalu imenuje simpozij. Za razliko od velikih ameriških brezosebnih konferenc, kjer se po nekaj tisoč ljudi dobi na enem mestu in kjer lahko hodijo drug mimo drugega, prideš na konferenco, ostaneš tam 2, 3, 4 dni, greš domov in v resnici nisi nikoga uspel spoznati, smo mi uporabili od starih Grkov in starih Rimljanov preizkušen recept. Za dobro debato potrebuješ dobro jedačo, dobro pijačo, da je ljudi na kup in se bodo imeli izvrstno, debatirali bodo in stvar bo za vse dosti bolj zabavna in dosti bolj koristna. In tako se je pravzaprav kepa zavalila, po eni strani v praksi smo uspeli postaviti trg na noge, po drugi strani se je pa tudi osebno življenje tako razvilo, da sem jaz zaradi BledComa pravzaprav prišel v znanost, bil povabljen delati doktorat na London School of Economics, doktoriral, tule na tej fotografiji me je promoviral Anthony Giddens v doktorja in preko tega je pravzaprav se začelo neko tudi pozicioniranje znotraj same znanosti. Večina objav, ki imam kaj vrednih, je nastalo v sodelovanju s temi kolegi, s katerimi se dobivamo na Bledu že leta in leta. In konec koncev na Bledu sem tudi ženo dobil. Namreč pri teh istih profesori Grunigi na univerzi v Marylandu je 10 let, potem, ko sem jaz že BledCom začel, prišla k njim kot doktorska študentka na Fulbrighta, neka Zagrebčanka, ki ste ona da rekla, da pa tam blizu Zagreba, Ljubljana, je nekdo, ki bi bilo pametno, da ga spozna, glede na to, da se hoče s tem področjem ukvarjati in je prišla na Bled in tako, je danes pač moja žena in predava v Zagrebu, jaz pa tudi. Da se moje življenje tako razbija na tej avtocesti, gor in dol. Skratka, BledCom je uspel, zakaj je uspel, nikoli načrtovan. Tri ključne zadeve so bile pri tem pomembne. Prva je bila, da enostavno smo razmišljali na veliko. Delali smo en majhen dogodek, zato ker smo ustvarjali neko agencijo za odnose z javnostmi, pa takrat smo rekli, če želimo delati, naredimo najboljše možno na svetu. In pravzaprav konferenca, ki smo jo takrat napili, je bila vrhunska in ta začetni zagon je dal energijo potem naprej vseh teh 22 let. Drugič, delaj na veliko. Delati takšno konferenco pomeni delati 365 dni v letu. In to najbolj absurdne zadeve, s katerimi se ukvarjam tudi jaz osebno, ne samo tisti, ki mi pomagajo. Recimo, te dni se ukvarjam s vprašanjem, kako ne preveč neumno odgovoriti na vprašanje, kako lahko človek iz Milana pride na Bled z vlakom. Vprašanje pa se pravzaprav začne tako, ali je na Bledu železniška postaja, ker bi jaz, ki bom prišla na neko drugo zadevo iz ZDA v Milano, bi rada prišla do Bleda z vlakom, pa me zdaj zanima, lahko pridem do Bleda, moram izstopiti že v Ljubljani. Odveste, moj problem pri odgovoru je ta, da jim moram odgovoriti, da ni problem Ljubljana Bled, problem je Trst Ljubljana, ker iz Trsta do Ljubljane z vlakom ne morete priti. Skratka, moram pogruntati, kak je najbolj enostavno pripeljati. Včasih zadeve potekajo v ozadju zelo zabavno na ta način, da človek
počasi študira, kaj bi lahko koga, ki bi ga mi radi dobili še na Bled, pripeljalo sem. In ugotavljamo, glede na to, da je to zdaj mreža nekaj tisoč med seboj povezanih ljudi, že se med seboj dogovarjamo, aha, zdaj bomo pa govorili o lobingu, potrebujemo kakšnega dobrega strokovnjaka iz Londona. On je računski odvetnik, ampak njega ne moremo pripeljati, ker bi želel, da mu plačamo honorar, kar pa mu seveda ne moremo. Kaj bi ga lahko pripeljalo? Je Ribič. Muharjen je. Skratka, kdo pozna koga, ki bi bil pripravljen iti loviti ribe z njim? In mu pišemo, ne, dragi ta pa ta, ne, lepo povabljen na Bled, tam zraven je Soča, imamo kolega, ki bi z veseljem šel z vami tudi ribe loviti. In lahko dobite na Bled pravzaprav kogarkoli želite. In zadnja zadeva, potrebna so je zabava. Tukaj, ob Bledu, sem spoznal množico ljudi, s katerimi se družim pravzaprav več v svojem življenju, kot s komerkoli drugim. Razen mogoče z mojo mamo še. Namreč 22 let sem kolega z nekimi ljudmi, ki, ne, mnogi med njimi prihajajo zdaj že 22 leto na Bled. Srečujemo se po celem svetu, naokoli, z njimi sem plezal po kitajskem zidu, šel v Aleksandrijsko knjižnico v Egiptu, dokler se je še dalo pil margarite po Mehiki in tako naprej. Ženo poznam komaj 10 let. Skratka. Zelo pomembno je, da so ti ljudje zabavni, da se z njimi lahko dobro živiš. Skratka, v Sloveniji se da dela dobre zadeve, ne glede na to, kakšni so časi. Časi so dobri, časi so slabi, dobrih projektov ni malo, ljudje vodimo na raznih koncih in vedno jih bo mogoče peljati še naprej. Pomembno se je zavedati samo nekaj. Preveč se obremenjujemo s politiki. Mi smo prepričani, kako strašna situacija je v Sloveniji, kakšni berci sedijo tam v državnem zboru, kakšne čudne vlade se namenjavajo, ampak dovolj se je sprehoditi samo do Hrvaške, Mađarske, Avstrije, Italije, mislim, kateri od naših mojstrov je bolj čudaški od nekega Berlusconija. Če gremo naprej si pogledati Francijo z Orlando, Veliko Britanijo s Cameronom, kaj ni toliko boljšega z njihovimi politiki? Ameriški kongres je pravzaprav vrhunsko disfunkcionalno parlamentarno telo, kjer republikanci in demokrati tako iracionalno obtožujejo drug drugega, da absolutno se zadeve nikamor ne morejo premakniti. Skratka, niti slučajno nam ni tako slabo, kot sami sebe skušamo prepričati. In ravno te dni je na Harvardu bil objavljen najnovejša raziskava o družbenem napredku v držav v celem svetu. Slovenija je letos, tako že nekaj let, pravzaprav na 19. mestu. Da se razumemo, kaj to pomeni 19. mesto. Nemčija je 14. Združene države Amerike so 16. Mi smo 19. Francija 21. Sploh ni slabo določena. Sploh nam ni tako slabo na tem roku kaosa. V Sloveniji se da čisto v redu delati, samo malo volje je potrebno, dobra ideja, trdo delo, predvsem pa zabava v vsem tem.